Zdravo, sem Tjaša, delam v podjetju Agilcon in v bistvu na področju HRM rešitev. Moja najboljša prijateljica bi me opisala z rekom Tiha reka Brgovedere, kar pomeni, da sem v bistvu oseba, ki zna presenetiti. V življenju me najbolj vodi naprej to spoznanje nekih novih ljudi, spoznavanje novih kultur, zelo rada potujem. In tudi tale IMCHAM se mi zdi ena super priložnost, da spoznam neke nove ljudi. Od vrednot mi je najbolj blizu vrednota zaupanja, se v bistvu ena v bistvu taka osnova za grejanje in osebnih odnosov in pa odnosov v službi.